Lep pozdrav vsem skupaj in dobrodošli na spletnem seminarju, ki ga organizira Regionalna gospodarska zbornica Celje v sodelovanju s podjetjem Adeko. Webinar je pripravljen v okviru projekta Krepitev kompetenc socialnih partnerjev s poudarkom na delovnopravni zakonodaji in varnosti pri delu, katerega vodilni partner je Zveza delavskih sindikatov Slovenije, projektni partner pa Regionalna gospodarska zbornica Celje. Projekt sofinancira Evropska unija iz Evropskega socialnega sklada in Republika Slovenija. Ob tej priložnosti bi vas še prosila, da v chat oziroma klepetalnik napišete svoje ime in priimek in podjetje, iz katerega prihajate, da vam bo s strani gospodarske zbornice poslan certifikat oziroma potrdilo o udeležbi. V naslednji uri in pol bomo govorili o temi, za katero sem prepričana, tudi glede na udeležbo na današnjem seminarju, da je zelo aktualna. Govorili bomo o ukrepih, ki jih je država Slovenija sprejela v okviru prvega in drugega protikoronskega paketa z namenom blažitev posledic epidemije COVID-19. Govorili bomo o ukrepih, ki se nanašajo na podjetja in zaposlene. Seminar bo razdeljen vsebinsko na dva dela. Prvi del je pregled ukrepov, ki so vam na voljo. V drugem delu pa bomo odgovarjali na vaše vprašanja, ki ste jih že posredovali in na tiste, ki jih boste posredovali tekom seminarja v chat oziroma klepet. Danes bova z vami dve predavateljici, obe prihajava iz podjetja Adeko, in sicer gospa Urška Salobir-Penca, vodja službe za pravo in skladnost poslovanja Adeko Adriatic, in jaz, Petra Jursinovič, pravna svetovalka v Adeko Slovenija. Tako, začnimo z vsebino seminarja. Do sedaj je bil sprejet je bil zakon o interventnih ukrepih za zajezitev epidemije COVID-19 in omilitev njegovih posledic za državljane in gospodarstvo, ter zakon o spremembah in dopolnitvah tega zakona, ki je začel veljati za 1. majem. Oba ukrepa oziroma oba zakona, tako zakon kot njegove spremembe, opredeljujeta dva ukrepa, ki sta vezana za delavce, ki so na čakanju, govorimo o poslovnem razlogu in višji sili, in dva ukrepa, ki sta vezane na delavce, ki delajo, govorimo o preplačilu prispevkov za pokojninsko in invalidsko zavarovanje in izplačilo kriznega dodatka. Prav tako bomo govorili nekaj o bolniških, povračilu bolniških strani Zavoda za zdravstveno zavarovanje in pa o možnosti nadomestil za brezposelnost, tudi za tiste delavce, ki ne izpolnjujejo pravic po zakonu o urejanju trga dela, ter njihovemu načinu uveljavljanja. Tako, drugi paket ukrepov je prinesel pomembno spremembo vezano na zgornjo omejitev sofinanciranja. Govorimo o 2a členu zakona o interventnih ukrepih za zajezitev epidemije COVID-19. Člen je bil sprejet zaradi zagotovitve skladnosti izvajanja zakona s pravili Evropske unije o državnih pomočeh. Določa pa, da se pomoč ne sme odobriti podjetjem, ki so bila dne 31. decembra 2019 že podjetja v težavah, skupna pomoč pa za vse navedene ukrepe ne sme preseči 800 tisoč evrov na podjetje ali 120 tisoč evrov na podjetje v sektorju ribištva in akvakulture ali 100 tisoč evrov na podjetje na področju primarne proizvodnje kmetijskih proizvodov. Izjema od opredelitve zgornjega zneska 800 tisoč evrov velja za velika podjetja, ki bodo lahko presegla ta znesek, vendar bodo morala dokazati, ali skupni znesek javnih sredstev ne presega 80% mesečne bruto plače posameznega zaposlenega,
Pomoč je namenjena za zaposlene, ki bi bili sicer odpuščeni zaradi prekinitve ali zmanjšanja poslovanja, ki je posledica izbruha COVID-19, in delovna razmere zaposlenih, za katere je dodeljena pomoč, se morajo ohraniti v celotnem obdobju prejemanja javnih sredstev. Ali do pomoči so upravičena podjetja, ki dokažejo, da je dejansko nastala škoda zaradi izbruha COVID-19, presegla skupni znesek nadomestil plače in oprostitve prispevkov. Vlada še pripravlja metodologijo predpisa ocenjevanja škode, pogojev za škodo in postopek dodelitve sredstev. Če gremo zdaj bolj natančno skozi ukrepe, ki jih je država v obeh paketih predvidela za podjetja v razmerju do zaposlenih, bomo začeli torej najprej z ukrepi, ki veljajo za zaposlene, ki delajo, in potem nadaljevali za zaposlene, ki so na čakanju. Z novelo oziroma spremembami in dopolnitvami zakona je bil dopolnjen oziroma bila razširjena veljavnost ukrepov, ki so opredeljeni v 22. členu zakona, kjer je opredeljeno, kdo so upravičenci do uveljavitve teh ukrepov. In sicer ta določa, da so to neposredni, da so upravičenci vsi delodajalci v Republiki Sloveniji, razen neposredni ali posredni uporabniki proračuna Republike Slovenije oziroma proračuna občine, katerega delež prihodkov iz javnih virov je bil v letu 2019 višji od 70%, delodajalec, ki opravlja finančno zavarovalniško dejavnost, ki spada v skupino K po standardni klasifikaciji dejavnosti in ima več kot 10 zaposlenih na dan 13. marec 2020, ter tuja diplomatska predstavništva in konzulati, mednarodne organizacije, predstavništva mednarodnih organizacij ter institucije, organi in organizacije Evropske unije, agencije Evropske unije v Republiki Sloveniji. Torej, če začnemo zdaj z prvim ukrepom, oziroma tle bi še dodala, da tako izplačilo kriznega dodatka kot oprostitev plačila prispevkov je torej po novem obveza in ni več izbira delodajalca. Torej, vi kot delodajalec že po zakonu morate delavcem tako izplačati krizni dodatek in pa povračilo prispevkov za pokojninsko in invalidsko zavarovanje vam je že po zakonu in oziroma avtomatično tudi že priznano. Če se bolj osredotočimo torej na ukrep delnega oprostitve plačila prispevko za pokojninsko in invalidsko zavarovanje, tukaj govorimo o prispevkih zavarovanca in delodajalca ter tudi prispevkih za zavarovalno dobo s povečanjem. Upravičenci smo torej rekli, kdo so in kdo niso, kako je pa zdaj na strani delavcev. Torej, za upravičenje do povračila prispevkov velja za tiste delavce, ki so v tem času, torej te epidemije, razglasene epidemije, delali. Ni pomembno, ali delavec opravlja delo na sedežu podjetja, ali doma, ali na katerikoli drugi lokaciji. Oprostitev velja tudi za zaposlene, ki imajo v zadnjem mesecu izplačane mesečne plače, ki so višje od 3-kratnika minimalne plače, torej to je za tiste, ki v tem primeru niso delodajalci zanje dolžni izplačati mesečnega kriznega dodatka. Kako je zdaj z obdobjem uveljavljanja te pravice? Oziroma pravice do kritja prispevkov za pokojninsko in invalidsko zavarovanje. Nanaša se na izplačila plač delavcem za obdobje od 13. marca do 31. maja. Prizna se od izplačanih plač, tudi ko so zaposleni na dopustu ali bolniški. Ne more se uveljavljati od bonitet ali drugih dohodkov iz dela, ki niso del plače.
Prav tako se ne morejo uveljavljati od nadomestila plače zaradi bolniškega staleža, ki ga dobi delodajalec povrnega strani Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije. V primeru pa, da delodajalec delavca v času začasnega čakanja na delo pozove na delo tistih 7 dni, ki jih pač omogoča zakon, je ta upravičen od izplačane plače za to opravljeno delo do oprostitve plačila prispevkov. Kako se torej uveljavlja? Tako kot sem že rekla, oprostitev je avtomatična in ni potrebno oddajati nobene posebne vloge. Naslednji ukrep, ki velja za zaposlene, je tako imenovani krizni dodatek. Bistvena sprememba, ki jo je prinesel torej spremembe in dopolnitve zakona, je ta, da je odpadel pogoj, da delodajalec ne sme izplačati delavcem poslovne uspešnosti, če jim plača krizni dodatek. Torej, ta pogoj oziroma ta dilema je zdaj z novo spremembo in dopolnitvijo zakona urejena. Kdo so zdaj upravičenci? Tako kot sem navedla, so to upravičenci, torej vsi delodajalci, ki so oproščeni do oprostitve prispevkov za pokojninsko in invalidsko zavarovanje. Tudi po novem je opredeljeno, da sem spadajo invalidska podjetja in zaposlitveni centri. Zaposleni invalid je upravičen torej do mesečnega kriznega dodatka v nezmanjšani višini. Kako je zdaj z vidika delavcev? Kateri delavci so torej upravičeni do izplačila kriznega dodatka? Torej, vsak zaposlen, ki dela v času epidemije in čigar zadnja izplačana mesečna plača ni presegla 3-kratnika minimalne plače v Republiki Sloveniji, torej 3 × 940,58 evra. Zdaj, postavljajo se je večkrat vprašanje, kaj je zadnja izplačana plača. Upošteva se v tem primeru osnovna plača, dodatek za delovno uspešnost, ostali dodatki, plačilo za poslovno uspešnost, če je po določeno aktivno pogodbo ali pogodbo o zaposlitvi. Izplačilo kriznega dodatka velja tudi za delavce, ki delajo v Sloveniji in za tiste, ki so napoteni na delo v tujino. Kot zadnja izplačana plača se pa upošteva plača preteklega meseca. Primer pri plači na primer za maj, izplačilo v mesecu juniju, bo delodajalec izplačal krizni dodatek, pri čemer bo upošteval zadnjo izplačano plačo, torej plačo za april izplačano v maju. Prav tako je delavec upravičen do kriznega dodatka za dneve, torej delavec je upravičen do kriznega dodatka za dneve, ko opravlja delo, pri čemer ni pomembno, ali delo opravlja torej na sedežu delodajalca ali dela od doma. Za dneve, ko je delavec odsoten z dela zaradi začasnega, na primer čakanja na delo ali izrabe letnega dopusta ali zaradi drugih upravičenih odsotnosti, pa delavec do kriznega dodatka ni upravičen. Delavcu pripada dodatek za prazničen in drugi dela prost dan, določen zakonom, če bi na ta dan dejansko tudi delal. Če ima delavec sklenjeno pogodbo o zaposlitvi s krajšim delovnim časom, ima seveda in ima pravico do dodatka, ima v tem primeru pravico do dodatka sorazmerno delovnemu času, razen v primerih, ko delavec dela krajši delovni čas v skladu z zakonom, ki ureja delovna razmere. Torej govorimo o starših, ki delajo krajši delovni čas zaradi tega, ker imajo pač otroke doma ali pa do 3. leta starosti oziroma do vstopa otroka, če ima več kot enega otroka, vstopa v šolo, če ima več kot enega otroka in pa za primer invalidov, ki delajo krajši delovni čas po odločbi Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje. V tem primeru se sorazmerno preračuna tudi 3-kratnik minimalne plače.
Kot primer navajam, če je delavec zaposlen za polovični delovni čas, je upravičen do sorazmernega dela kriznega dodatka, če je njegova zadnja izplačana plača ni presegla polovico trikratnika minimalne plače. Višina in obdobje prijemanja tega kriznega dodatka je od, torej za mesec marec, to ste verjetno že izplačali, bila od 13. marca do 31. marca, za april in maj 2020. Izplačilo je ob plači za posamezni mesec v višini torej 200 evrov oziroma sorazmerno glede na ostale pogoje, ki smo jih gor opredelili. Če delavec ne dela torej polni delovni čas ali ima neenakomerno razporejen delovni čas, je krizni dodatek potrebno preračunati z upoštevanjem dejanskega števila opravljenih ur v primerjavi z mesečnim fondom ur. Kako je glede obdavčitve? Od izplačenega kriznega dodatka se ne obračunajo in ne plačajo prispevki za socialno varnost, niti akontacija dohodnine. Krizni dodatek se tudi ne všteva v dohodnino. Poudarila bi še kazenske določbe, vezane na izplačilo kriznega dodatka, in sicer spremembe in dopolnitve zakona so v 46. členu določile, da delodajalec mora torej izplačati krizni dodatek, vkolikor tega pa ne stori, se to sankcionira z globo v višini od 3000 do 20.000 evrov plus 4000 evrov za poslovodno osebo. Nadaljujemo z ukrepi, ki veljajo za zaposlene delavce, ki so na čakanju, torej za delavce, ki v tem času ne opravljajo svojega dela in so na čakanju ali iz poslovnega razloga, torej ker jim delodajalec ne more zagotoviti dela, ali iz razloga višje sile. Tako kot smo na začetku omenili, so torej upravičenci vsi delodajalci, razen neposredni ali posredni uporabniki proračuna Republike Slovenije, za katere torej delež prihodkov iz javnih virov je bil v letu 2019 višji od 70%, torej delodajalci, ki opravljajo finančno zavarovalniško dejavnost in imajo več kot 10 zaposlenih, in pa torej tuja diplomatska predstavništva in konzulati, mednarodne organizacije, predstavništva mednarodnih organizacij ter institucije, organi in agencije Evropske unije v Republiki Sloveniji. Naslednji pogoj je, da torej upravičenci so tisti delodajalci, ki ocenjujejo, da bodo njihovi prihodki v letu 2020 zaradi epidemije upadli za več kot 10% glede na leto 2019. To so čisti prihodki, kot govorimo o prihodkih, govorimo o čistih prihodkih od prodaje, ugotovljeni po pravilih o računovodenju ter nadomestila iz zavarovanja za starševsko varstvo. Potem lahko uveljavljajo delodajalci, ki niso za delodajalci, ki niso poslovali v letu 2019 oziroma v 2020, so do ukrepa upravičeni, če se jim bodo povprečni mesečni prihodki leta 2020 zaradi epidemije znižali za več kot 10%, glede na povprečne mesečne prihodke v letu 2019. Če v letu 2019 pa delodajalci niso poslovali, so do ukrepa upravičeni tisti delodajalci, ki se jim bodo povprečni mesečni prihodki v letu 2020 zaradi epidemije znižali za več kot 10%, glede na povprečne mesečne prihodke v letu 2020 do 12. marca 2020. Pomembno pri tem je, da povračila nadomestil plač delavcem na začasnem čakanju se ne bodo upoštevala k osnovi za primerjavo prihodkov med obdobji. Torej tisto, kar boste vi dobili se strani države,
povračilo nadomestil plač, se torej ne bo prištevalo k osnovi za primerjavo prihodkov med temi obdobji, ki sem jih navedla predhodno. Do ukrepa so upravičeni tudi tisti delodajalci, ki ne izpolnjujejo in ne dosežejo prihodkovnega pogoja, če seveda imajo status humanitarne organizacije ali status invalidske organizacije. Kdo je tisti od delodajalcev, ki pa ne bo mogel uveljavljati tega ukrepa? In sicer govorimo o delodajalcih, ki imajo na dan vložitve vloge neplačane zapadle obvezne dajatve in druge denarne nedavčne obveznosti. Upoštevajo se vse neplačane terjatve in obveznosti zapadle do datuma preverjanja. Toleranca je do 10 evrov dolga. Tisti delodajalci, ki na dan oddaje vloge niso imeli predloženi vseh obračunanih davčnih otegljajev za dohodke iz delovnega razmerja za obdobje zadnjih 5 let do dne oddaje vloge in tisti, ki je nad njim ni uveden postopek stečaja. Podatke o izpolnjevanju pogojev bo FURS zavodu zagotavljal avtomatično. Kaj pa se bo zgodilo, če delodajalec bo napačno ocenil upad prihodkov? V tem primeru bo moral znesek oproščenih prispevkov seveda vrniti. Višina nadomestila plače, ki jo zaradi poslovnega razloga ali višje sile krije država, je v obeh primerih 80% nadomestila plače, vendar je država z ukrepom določila tako maksimum povračila in pa minimum. Torej, nadomestilo ne sme biti višje oziroma ne bo povrnila zneska, ki je višji od povprečne plače za leto 2019 v Republiki Sloveniji preračunane na mesec. In sicer govorimo o zgornjem limitu 1753,84 evra in pa spodnji znesek je znesek minimalne plače v Republiki Sloveniji. Država bo torej pokrila celotno izplačano nadomestilo, zmanjšano za prispevke zavarovanca, torej delavec na svoj račun dobi neto znesek. Prav tako država krije čakanje na delo v primeru karantene in sicer od prvega dne dalje v breme Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Sprememba, ki jo prinaša nova sprememba in dopolnitve zakona, je opredeljena v 26. členu, kjer je jasna dikcija, da je delodajalec dolžan izplačati nadomestilo plače v višini 80% za primer višje sile, tudi če ne prejme subvencije. Torej, v primeru, vi veste, da je prišlo do spremembe, da po zakonu bi sicer delavec mogel zaradi višje sile dobiti nadomestilo v višini 50%, vendar je bilo to z zakonom izenačeno, torej za poslovni razlog in za višjo silo ste dolžni delavcem izplačati nadomestilo v višini 80% plače. Zdaj ta sprememba je prinesla tudi to določilo, da teh 80% morate delavcu izplačati, ne glede na to tudi, če te subvencije strani države ne boste prejeli. Zakon je tudi bolj podrobno opredelil, kaj je višja sila. Tule smo imeli nekaj dilem in sicer zdaj je jasno opredeljeno, da govorimo o varstvu otrok, nezmožnost priti na delo zaradi tega, ker ni javnega prevoza ali pa ker so zaprte državne meje, čakanje na delo zaradi epidemije, preventivna izolacija in odsotnost zaradi bolezni, ki je posledica okužbe na delovnem mestu. Tle bi morda še poudarila sledeče, ko vi delavcem izplačujete nadomestilo vedno, in ko delavca pač dajete z odločbo o čakanje na delo zaradi tega, ker mu ne morete zagotavljati dela ali ker so pač pogoji znotraj podjetja takšni, da obstaja utemeljen poslovni razlog,
je ta delavec upravičen torej do 80% nadomestila plače. Zdaj, država krije zgornji limit, torej poprečno plačo v Republiki Sloveniji, kar pomeni, da razliko nad tem je delavec še zmerom upravičen in da je seveda strošek delodajalca. Kako je glede uveljavljanja tega ukrepa? Torej, oprostitev za obdobje torej od 13. marca do predvidoma 31. maja. Zakon sicer omogoča, da ne bi se to podaljšalo še do 30.6. Če bi nekje okrog 15. marca bila podaljšana ta epidemija, podaljšana razglašenost epidemije, kar pa seveda ne pričakujemo, tako da vsi ukrepi po teh zakonih se predvidevajo do konca maja. Zdaj, oprostitev vseh prispevkov od teh nadomestil plače so za čas čakanja na delo zaradi posledic epidemije in zaradi višje sile. Kot sem rekla, za obdobje 13. mars do 31. maj. Največ se ti prispevki, oprostite prispevkov od nadomestila, so največ od nadomestila plače do višine poprečne plače, torej v Republiki Sloveniji preračunane na mesec. Če je znesek nadomestila višji od poprečne plače, to, kar sem govorila prej, se od razlike prispevki za socialno varnost obračunajo in plačajo in so seveda vaš strošek. Limit se ustrezno preračuna v primerih, torej ta zgornji limit, ko delavec ni cel mesec na čakanju v primeru, ko je zaposlen na krajšem delovnem času. V času, ko so delavci na čakanju, zaradi tega, ker jim ne morete pač zagotavljati delo in seveda tudi uveljavljate subvencijo strani države, imate po zakonu možnost, da delavca pozovete na delo nazaj in sicer za največ 7 dni v tekočem mesecu. Sprememba zakona je prinesla, da ne govorimo o zaporednih dnevih, kot je bilo predhodno, ampak govorimo o katerikoli 7 dnevih, torej v tekočem mesecu. V primeru, da bi se zgodilo, da imate torej v okviru torej ene odločbe, če ste vi delavcem dali odločbo o začasnem čakanju, da na primer delajo da so na čakanju od 1.4. do konca meseca maja, torej na isto odločbo, so v tekočem mesecu lahko jih pozovete na delo katerikoli 7 dni. Če bi bilo pa teh dni več, odločbo avtomatično prekličete, delavca date na delo za odvisno od potreb 10-14 dni in mu potem uročite novo odločbo o čakanju spet za določeno obdobje. Kako je v primeru čakanja na delo iz poslovnih razlogov za krajši delovni čas? Na podlagi pojasnila Ministrstva za delo, družine in socialne zadeve iz 21. aprila 2020 je ta podal mnenje, da inštitut čakanja na delo delodajalec ne more uporabljati na način, da bi delavcu zagotavljal delni obseg delovne obveznosti. Torej, menijo, da delavca ne morete z odločbo o čakanju poslati za 4 ure na čakanje, 4 ure pa naj bi delal. Ukrep je vezan na presojo, torej čakanja na delo, poslovnega razloga. Delodajalec delavca napoti na čakanje z namenom, da ohrani njegovo zaposlitev, torej da ga da na čakanje, namesto da bi mu dal odpoved pogodbe o zaposlitvi. In je v tem primeru torej vezan na polni obseg delovne obveznosti delavca. Torej, če delavce date na čakanje, ga date na polno, na odsotnost polnega dneva, lahko je tudi 2-3 dni. Zdaj, postavlja se vprašanje, ali je utemeljenost čakanja na delo in uveljavljena posledično tudi subvencioniranje strani države utemeljeno, če to naredite enkrat na teden ali pa na 14 dni. Tule bi se lahko
pojavilo vprašanje, ali bi zaradi tega, ker ste delavce dali na čakanje, res lahko preprečili odpoved pogodbe o zaposlitvi. Tule so mnenja še zelo različna, strokovnjaki si tukaj niso enotni, tako da kot po mojih informacijah zavod trenutno takih vlog ne zavrača, ni pa rečeno, da se zadeve v prihodnje morda tudi na tem področju ne bodo spremenile in bodo tolmačene strani ministrstva lahko tudi drugačna. Ta ukrep čakanja na delo seveda lahko uporabljate ne samo za pogodbe za nedoločen čas, ampak tudi v primeru pogodb za določen čas. Kako je zdaj z sankcijami, ki se vas lahko doletijo v primeru, da ne spoštujete določenih pravil in kriterijev iz zakona? Kako je glede torej vračila sredstev, ki so vezana na nadomestila, ki jih dobite s strani države? Torej, prišlo je do spremembe 99. člena korona zakona. Ta določa, da vračila sredstev ni več v primerih povračila nadomestila zaradi višje sile in posledično seveda oprostitev prispevkov iz tega namena in v primeru delne oprostitve prispevkov za zaposlene v zasebnem sektorju. Kot obrazložitev je navedeno, da gre za primere, ko delodajalec na odsotnost delavcev iz višje sile ne more vplivati, ampak se jim more nekako praktično prilagoditi. Prav tako pa ne more vplivati na delno oprostitev prispevkov, ki je avtomatična, hkrati je pa tudi zavezan k izplačilu kriznega dodatka. Torej, v teh primerih nadomestil ni potrebno vračati. Kako je pa z vračilom, kdaj in v katerih primerih pa boste morali vračati sredstva z zakonitimi zamudnimi obrestmi? Gre za primere. Če boste v podjetju izplačali dobičke, oziroma če bo prišlo v podjetju do izplačevanja dobičkov, nakupa lastnih delnic ali lastnih poslovnih deležev, izplačevanja nagrad poslovodstvu oziroma dela plače za poslovno uspešnost poslovodstvu. Torej je sprememba, da govorimo vse, kar je glede izplačevanja, je vezano izključno samo na poslovodstvo. Prej smo bili v dilemi, ali je to vezano tudi na zaposlene, ali zaposlenim lahko izplačate poslovno uspešnost ali ne. Tukaj je za spremembo zakona prišlo do te jasne opredelitve, da govorimo samo o poslovodstvu. Gre za torej zgornjih navedb, kašnega izplačevanja, gre za izplačila izplačana v letu 2020, ne glede na to, na katero poslovno leto se ta nanašajo. Prejeta sredstva bo potrebno vrniti tudi, če se navedena izplačila izplačana po letu 2020 nanašajo na poslovno leto 2021, torej tudi, če bi v letu 2021 hipotetično izplačali dobičke ali pa nagrade poslovodstvu, ki se je nanašalo na poslovno leto 2020, bi mogli prejeta sredstva vrniti. Zdaj, kaj je kriterij delitve dobička pri podružnicah tujih družb? Ugotavlja se torej ta kriterij na ravni matičnega podjetja. Kaj je praktično nagrada poslovodstvu? To je tudi zdaj opredeljeno, kaj je mišljeno kot nagrada poslovodstvu. Tukaj je FURS opredelil, da se šteje vsak dohodek poslovodstva družbe, ki je posledica uspešnega poslovanja družbe in to družbo dejansko tudi bremeni. V katerih primerih boste pa morali vračati trikratnik prejetih sredstev? In sicer gre za primere, če delodajalec delavcem v obdobju prejemanja povračila nadomestil ne izplačuje torej neto nadomestila plače, odreja nadurno delo, če bi to delo lahko opravil z delavci na čakanju. Sicer tlele ne govorimo generalno, da ne smejo odrejati nadurnega dela, ampak
Govorimo o nadurnem delu, ki bi ga ta delavec lahko opravil, oziroma delavec, ki je na čakanju, opravil na istem ali zelo podobnem delovnem mestu, ne, ali v primerih, ko predhodno ne obvestite zavod za zaposlovanje, ali da ste poklicali delavca nazaj na delo, torej za tistih 7 dni, ali da priklicujete, pa je delavec prišel vseeno na delo, ali v primeru, da je prenehala odsotnost iz razlogov višje sile. V tem primeru morate to zavodu torej sporočati z najkasneje z dnem prenehanja odsotnosti. To je, kar je glede teh splošnih informacij, ki so vezane torej na ukrepe, ki jih podjetja lahko uveljavljajo za svoje zaposlene. Govorimo zdaj torej o samih plačah oziroma nadomestilih plač, o prispevkih in pa seveda o tem obveznem izplačilu kriznega dodatka. Dalje, Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije v tem obdobju tudi izvaja povračilo izplačanega nadomestila plače za odsotnost zaradi bolniškega staleža delavca. In sicer, kakšno so ta izplačila s strani Zavoda za zdravstveno zavarovanje. Od prvega dne odsotnosti, na primer zaradi nege, izolacije, spremstva in tako dalje, od 31. delovnega dne odsotnosti dalje v ostalih primerih in od prvega dne odsotnosti, torej od sprejetja zakona 11.4.2020 do predvidoma 31. maja 2020, izplačuje zaradi nezmožnosti za delo zaradi bolezni, poškodbe izven dela, poškodba po tretji osebi izven dela, poškodba pri delu, poklicne bolezni, ki ga je pred korona zakonom moral do 30. dneva delovnega dne izplačati v breme, svoje breme delodajalec. Torej, v vseh teh primerih, ki sem jih naštela in ki so bili v breme delodajalca prvih 30 delovnih dni z interventnim zakonom, torej od 11.4.2020 do predvidoma 31. maja, krije Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Potem poglejmo, kakšna je vloga Zavoda Republike Slovenije v okviru teh interventnih ukrepov. In sicer Zavod za zaposlovanje je vstopna točka, kjer lahko dajete vlogo za uveljavljeno povračil nadomestil. Verjetno ste že vsi ali pa večinoma od vas že oddali vloge, tako da veste, kako zadeve tudi na zavodu potekajo. Bistveno je, da bi opozorila, da zaradi, da ne pride do posledic vračila, torej nadomestil, ki jih prejmete, upoštevate zakonska določila in pa tudi navodila strani zavoda, da morate vsakršnekoli spremembe, ki se zgodijo z delavcem, ki ga uveljavljate, torej ki je na čakanju in ga uveljavljate za povračilo nadomestila, obveščati zavod obvezno predhodno. To delate po elektronski pošti na naslov glavne pisarne. Pri tem je obvezno, da se sklicujete na številko vloge, v okviru katere ste oddali. Torej, v primeru, če imate na primer delavca, date na čakanje, dajmo reči, za 1. majem, to zavodu sporočite, 13. maja dobite sklep. Če je v tem obdobju od 1. do 13. maja ste že delavca pozvali na delo, dan, dva ali tri, o tem ni potrebno obveščati zavoda predhodno. To naredite takoj, ko dobite sklep. Potem, ko dobite pa sklep, pa vse te vračila delavcev nazaj morate pa obveščati predhodno. Torej, za ta čas, dokler ne dobite sklepa, ne rabite, potem pa
obvezno slediti zakonskim določilom, da to delate predhodno. Točna navodila, torej vse, kaj, kakšni so postopki, kako se logirate na zavod, kako tudi točne obvestila o teh spremembah, ki sem jih zdaj sama povedala, najdete tudi na spletni strani zavoda. Kaj je zdaj novost, ki je prinesel ta drugi paket ukrepov vezano na te vloge, je, da pri ponovnem poklicu zaposlenega na delo, ki traje več kot 7 dni v mesecu, ni potrebna nova vloga. Torej, vi zavodu samo pošljete novo odredbo o napotitvi na začasno čakanje. To naredite seveda tako, da to sporočite na elektronski naslov glavne pisarne in zraven navedete samo številko sklepa, kjer je bila že prvotno vloga za tega delavca podana. Kaj zdaj glede preklica? Če berete sklepe, ki ste jih dobili že za delavce, kjer ste vlagali to pravico do subvencioniranja, boste ugotovili, da nikjer noter ne najdete, ali lahko prekličete vloge ali ne. Po informacijah, ki smo jih dobili strani Zavoda za zaposlovanje, je priklic posameznih vlog delavcev možen. Torej, v primeru, da ste že oddali vlogo 1. maja, nekje 15. maja ugotovite, da od, ne vem, 20 delavcev, ki jih imate na seznamu, pa za 5 delavcev ne boste uveljavljali tega nadomestila iz kakršnega koli razloga. To samo sporočite, torej, in kljub temu, da je bil vmes sklep že izdan, ne, to je bistveno, da lahko naredite priklic, tako da po elektronski pošti na glavno pisarno zavoda pošljete informacijo, da boste v okviru tega sklepa za te in te delavce, ki ste jih uveljavljali, priklicujete uveljavljene pravice do denarnega nadomestila. V primeru torej izplačilu teh sredstev se izognete tudi tako, da ob obračunu plače in oddaji REK obrazca te prispevke poknjižite na običajne postavke. Podatke Zavod za zaposlovanje in FURS preverjajo na vsakega 28. dne v mesecu, glede na to in potem izplačilo sledi 10. v naslednjem mesecu. Tako da tudi ta torej možnost, vedno imate torej možnost, da naknadno tudi prikličete in zadev ne uveljavljate. Zdaj, ena zadeva, ki je bila že z prvim paketom korona zakona sprejeta, je tako imenovano sezonsko delo v kmetijstvu, kjer je bilo opredeljeno, da Zavod za zaposlovanje lahko delavce, ki so torej poslani na čakanje iz razloga epidemije COVID, napoti k nosilcu ali članu kmetijskega gospodarstva, ki izrazi potrebo po začasnem in občasnem delu v kmetijstvu. To seveda še vedno ostaja. Vendar je prišlo do spremembe oziroma tako imenovane, lahko bi rekla, bolj dopolnitve, da za delo, tako vrsto dela, je potrebno predhodno soglasje delodajalca, ki je seveda delavca napotil na čakanje. Že v začetku, pri prvi predstavitvi, če se spomnite, sem omenila, da nov zakon prinaša, oziroma korona zakon prinaša spremembo in sicer vezano na izplačilo denarnega nadomestila tudi tistim delavcem, ki ne bi bili do tega upravičeni, po določbo zakona o urejanju trga dela. Zakon določa, da se to začasno, torej je to izjema od tistih pravil v ZUTD-ju, da je to začasno denarno nadomestilo se izplačuje osebi, ki je od 13. marca dalje, ki je od 13. marca dalje prenehala pogodba o zaposlitvi iz poslovnega razloga ali potekla pogodba za določen čas, za katerega je bila sklenjena
in je bila pred 13. marcem na podlagi delovnega razmerja vključena v obvezna socialna zavarovanja. Kaj to pomeni? To pomeni, da je naprimer bila pogodba veljavna ali pogodba za določen čas ali nedoločen čas veljavna, sklenjena pred torej 13. marcem, ne po. Prizna pa se torej pravica do tega denarnega nadomestila od prvega dne nastanka brezposelnosti in sicer samo za čas trajanja začasnih ukrepov. Tako, to je, kar je glede Zavoda za zaposlovanje. Zdaj bi pa na koncu morda vam predstavila še nekaj pojasnil, ki so na nek način vezana na korona zakon in ki so jih dala Ministrstva za delo in pa Ministrstva za finance. Dilema se je pojavila pri delodajalcih in sicer, kjer se je postavilo vprašanje, ali v primeru, da delavcev je v tem času na čakanju na delo, ima pravico do nadomestila plače v skladu z zakonom, torej 80% plače. Nekje se delodajalec odloči, da bo delavcu dal odpoved pogodbe o zaposlitvi, posledično iz poslovnega razloga. Delavec je seveda posledično upravičen tudi do izplačila odpravnine. Kako je glede zdaj osnove izračuna te odpravnine? Torej, osnova, kar zakon določa, osnova za izračun odpravnine je povprečna plača za zadnje 3 mesece dela oziroma plača, ki bi jo delavec prejel, če bi delal. Kar pomeni posledično, da osnova v tem primeru ni odmerjena od nadomestila, temveč se upošteva plača, ki bi jo delavec dobil, če bi delal. Naslednje vprašanje in pa tudi pojasnila ministrstev je pa bilo na vprašanje, ali lahko odpovedni rok teče v obdobju začasnega čakanja na delo in kako je z nadomestilom. Začasno čakanje na delo po 138. členu ZDR-1, ki je v bistvu tudi temelj za povračilo nadomestila po tem interventnem korona zakonu, v odpovednem roku torej ni možno. V primeru, če se odločite, da boste podali odpoved pogodbe o zaposlitvi in delavec v času iz poslovnega razloga in delavec v času odpovednega roka ne dela, mu je dolžan delodajalec plačati 100% nadomestilo plače v lastno breme ali eventualno lahko se odločite tudi za možnost skrajšanja odpovednega roka, vendar tudi v tem primeru je delavec seveda upravičen do nadomestila za skrajšanje odpovednega roka. Tako, jaz sem se samo predstavitvijo na tej točki zaključila. Prehajamo na drugi del, vsebinski del webinarja, torej na vprašanja in odgovore, ki so bili poslani predhodno že z vaše strani oziroma vprašanja, ki ste jih postavili tekom današnjega seminarja. In na tej točki predajam besedo sodelavki Urši Salobir-Penca, da odgovarja na vaša vprašanja. Dobar dan, dobar dan z moje strani. Upam, da se v redu sliši, prej, ker smo malo preverjali, ne, je bilo malo moten, ker očitno je danes internet nekaj slabši. Jaz sem zbrala vaše vprašanja, tista, ki so prišla po pošti, oziroma po pač elektronski pošti in pa sedaj v četu sta prišla dva, tako da mogoče zdaj Petra od 11.41, če jih mogoče ti še naprej spremlja, še ne, pa bomo potem odgovorili še na ostala. Prvo vprašanje je bilo, kakšne so vse možnosti, ki jih podjetje lahko izkoristi v primeru zakonodaje COVID-19. Zdaj mislim, da na to vprašanje več ne potrebuje odgovora po tej, a ne, natančni predstavitvi od Petre.
Torej, gre za povračila nadomestil, povračila za tiste, ki ne delajo, povračila prispevkov za tiste, ki delajo, nadomestila za bolniške odsotnosti, to so neke ugodnosti za delodajalca, in pa pač izplačilo kriznega dodatka, ki je pa pač obveznost za delodajalca. Ne? Potem je bilo vprašanje, ali obstajajo različne vrste čakanja na delo za delavca in kakšno plačilo delavci v tem času prejmejo. Torej, to čakanje, ne, po zakonodaji COVID gre za čakanje iz poslovnega razloga. Torej, zato, ker delodajalec delavcu začasno ne more zagotavljati dela. In to čakanje je po 138. členu opredeljeno kot 80% plače. COVID zakonodaja, ne, če jo tako imenujemo, je to ta del dvignila do vendar ne manj kot 100% minimalne plače, torej tukaj je neka dodatna ugodnost za delavce. In pa potem pa poznamo še čakanje zaradi iz razloga, ko delodajalec delavcu ne more zagotavljati dela. To čakanje pa že po osnovi plačano 100%. Torej tukaj v tem primeru bi bilo v bistvu to tukaj čakanje, ki bi ga imel delavec, ki je v odpovednem roku. Torej delodajalec je delavcu podal odpoved iz poslovnih razlogov in ga je poslal na čakanje, ne, zato ker zanj nima dela in v tem obdobju bi imel delavec 100% nadomestilo. Hkrati pa delodajalec ne bi moral zahtevati nadomestil s strani države. Povračila na teh nadomestil. Potem, kako je s prenosom delavcev, ki so pred COVID-19 prešli k drugemu delodajalcu, leta pa jim je ob začetku krize v podpis dal sporazumno odpoved. Ali imajo takšni delavci tudi pravice iz COVID-19 zakonodaje? Žal, ne, vemo, da v bistvu v primeru sporazumne odpovedi se delavec sporazumno odpoveduje svojim pravicam, ki mu gredo v primeru odpovedi iz poslovnih ali pa pač izredne odpovedi iz delovnega razmerja, tako da v primeru sporazumne odpovedi se je delavec odpovedal tem pravicam in tudi nima teh pravic na zavodu. Ne? Torej, te pravice, o katerih je Petra ravno kar govorila, torej pravice, ki ti grejo na zavodu, kljub temu, da ne izpolnjuješ pogojev, so omejene na to, da je delavec prejel odpoved iz poslovnega razloga ali pa mu je potekla pogodba o zaposlitvi za določen čas. Tako da tukaj, a ne, so te delavci, ki so podpisali sporazumne odpovedi, pač izločeni. Če pa imajo odpovedni rok, torej ne vem, da so se dogovorili za 30-dnevni odpovedni rok, če delajo, se za te delavce lahko uveljavi prispevke iz pokojninskega in invalidskega zavarovanja, hkrati se jim izplača krizni dodatek. In pa, če so pa na čakanju, pa se lahko v bistvu uveljavlja nadomestilo, ker tukaj ne gre za odpoved iz poslovnih razlogov, ker bi delodajalec dal delavcem odpoved, ampak ker so se sporazumno razumeli, da se razidejo. Ne? In tukaj, mislim, v resnici bi se lahko razlagalo tudi drugače, ampak moje mnenje je tukaj, da se v tem primeru nadomestila lahko, a ne, uveljavljajo, ker je v bistvu sporazumna odpoved ponavadi odpoved strani delavca. Potem, kakšne so pravice delavca, ki zavrne delo, ker delodajalec ni poskrbel za zaščitna sredstva, ker odkloni, delavec, ki odkloni delo, ker nima prevoza na delo, zavrne delo, ker nima varstva za otroke in odkloni delo na drugem delovnem mestu. Jaz mislim, a ne, da v tem obdobju moramo mečken biti tudi nekako socialni, gledati tudi na stiske delavcev, ki jih imajo in je, absolutno je tukaj, a ne, če delodajalec ni poskrbel za zaščitna sredstva, ima delavec po slovenski zakonodaji pravico zavrniti delo. Ne. Seveda imamo tukaj vedno različne poglede, torej kaj je varno delo s strani delodajalca ponavadi, pa kaj je varno delo s strani delavca. Jaz mislim, da bi v teh časih morali biti mečken bolj razumljivi, a ne tudi do stisk določenih ljudi. Zdaj mogoče smo že v neki fazi, ker smo, a ne, to pozabili, kako je bilo hudo na začetku, ampak na začetku v resnici je bilo veliko ljudi, ki se je zelo, zelo balo. Tako da jaz mislim, da tukaj kakšne odpovedi delovnih razmerij zaradi tega, ker so delavci odklanjali delo, ker so se bali za svoje življenje, bi se težko postopali. A ne?
Torej, če delodajalec ni poskrbel za zaščitna sredstva, delavec lahko zavrne delo, prav tako lahko odkloni delo, če nima prevoza na delo, seveda pač z neko izjavo, a ne, da nima, ne more zagotoviti prevoza, in pa če varuje otroka mlajšega od 12 let je bilo rečeno, oziroma 5. razred osnovne šole, to je nekako ministrstvo za šolstvo povezalo s tistim delom, kjer zagotavljajo podaljšano bivanje za te otroke. Torej, na strokovni ravni nekje je zagotovljeno, da otrok po 5. razredu lahko, a ne, se tudi sam varuje, sam hodi, mislim, sam čuva doma tudi takrat, ko staršev ni. Torej, delavec delo lahko v teh primerih zavrne z neko izjavo, da varstvo drugače ni mogoče zagotoviti. Odkloni delo na drugem delovnem mestu, a ne, jaz predvidevam, da je seveda vse govorim o tem trenutnem času te krize. Ko je bilo rečeno, da delavec odkloni delo na drugem delovnem mestu, hkrati pa je njegova dolžnost po 169. členu, mislim, da je zakon o delovnih razmerjih oziroma pravica delodajalca, da odmeri drugo delo. Jaz menim, da delavec lahko tukaj odkloni delo v primeru, da za delovno mesto ni usposobljen, torej da obstajajo neke nevarnosti, ki bi ga lahko doletele, ker on tega dela ne zna upravljati ali ni zdravniško ustrezno pregledan in pa pač iz takih razlogov. Torej neke nevarnosti za zdravje delavca. Ne? V tem primeru lahko odkloni, če pa ne vem, zdaj snega ni, ne, ampak na primer, če bi mene kot pravnico delodajalec takrat poslal ven, da bi skidala sneg pred vrati, bi pa verjetno tudi lahko, a ne, ker to bi rekla, da ni tako nevarno delo. Če bi me pa poslal v neko proizvodno delati za stroj, bi pa jaz rekla, tega se pa ne bi upala, ne, na primer. Potem imamo, ali drži, da delodajalec zaposlene, ki so na čakanju na delo doma, lahko pokliče nazaj na delo za do 7 poljubnih dni. Absolutno to drži, to je pač ta sprememba tega zakona, ne, ki velja od 1. maja dalje. Potem, če delodajalec ni izplačal krizni dodatek za mesec marec in mesec april, ali lahko to popravi za nazaj in če da, kako? Absolutno ne samo, da lahko, to mora popraviti za nazaj. Treba je le paziti, da boste pri poročanju v bistvu določili, za kjer mesec ta krizni dodatek izplačujete. Ne? Ker če boste v bistvu sedaj v mesecu maju izplačali krizni dodatek za april in marec skupaj, bo ta vsota previsoka. Torej, to je treba je ločiti poročanje za mesec marec, krizni dodatek za mesec marec in krizni dodatek za mesec april. Imamo delavko na čakanju zaradi višje sile, varstvo otroka, leta je v mesecu aprilu prišla delati ob sobotah in na praznik. Kako se daje obračunati nadomestilo? Normalno za cel mesec moramo tukaj javiti na zavod. Da, to bi bilo treba že javiti na zavod, a ne? Tako da tukaj jaz si ne upam z gotovostjo trditi, da bo dovolj, če boste zdaj naknadno javili za april, da je prišla delati ob sobotah in ob prazniku. Ker je v resnici, a ne to po, pa sem zdaj posebila, mislim, da je 31. člen, lahko kaznovano s vračilom trikratnika sredstev. Torej, jaz bi v resnici iz previdnosti, ne vem, kako veliko podjetje ste, ampak morda iz previdnosti za njo sploh ne uveljavljala nadomestila. Tako da, to je zaenkrat to. Ne vem, a je prišlo še kakšno vprašanje. Zaenkrat ga ne vidim, tako da, če je kakšno vprašanje, kar z njim na dan, lahko tudi ni vezano. Zdaj, jaz vem, ta tema je zdaj morda že malce izpeta. Vsi že veliko vemo. Mi dve s Petro sva v resnici pričakovali, da bo mečken več znanega za ta tretji paket, a ne, ki se pripravlja, vendar žal ni prav veliko znanega. Znano je, da ne vem, morda prej, kaj je Petra govorila, da se nadomestil za začasno, torej za zmanjšan obseg delovnega časa ne da uveljavljati. V tem tretjem paketu naj bi, a ne, ta skrajšani delovni čas nekako uredili.
Brala sem, da se pač načrtuje neko obdobje, ne vem, 3 do 6 mesecev, v katerem bi se delovni čas lahko znižal na do 20 do 36 ur. Nekaj podobnega, mi, ki smo majčkem starejši, poznamo iz leta 2008, ne? Ko je takrat država subvencionirana ta polni delovni čas. Ne? Torej, na 6 delavce smo lahko dali na 36 ur, država je pa razliko do minimalne plače pokrila. Ne? Tako da, zdaj, to je, kaj več pa ni znanega, žal. Tako da, če ima kdo še kakršnokoli vprašanje, bova z veseljem, ne vem, tudi kaj druzga, ki vas teži v teh časih, moram reči, da je ogromno stvari še neznanih, na žalost, predvsem, ne, kako bojo velika podjetja izkazovala te zneske nad 800 tisoč evrov, to je zdaj v resnici res velik trn v peti, ker, ne vem, neko večje podjetje te prispevke, če si pač koristi te prispevke za pokojninsko in invalidsko zavarovanje, ne, pokoristi lahko že v manj kot enem mesecu. Ne. Torej, in v tem trenutku, torej, mi, na primer, podjetja velika so ta znesek že izkoristila in v tem trenutku ne vedo, kako bodo izkazovala pač presežek teh sredstev. Ne. Hkrati so mogla pa pač krizni dodatek prav tako izplačati, kar pomeni, da v resnici, če bi država zdaj omejila ta znesek na 800 tisoč evrov, bi lahko podjetjem tudi škodo povzročila, mislim, oziroma povzročila neke višje stroške in jaz mislim, da bo to velik problem. Ne. Naprimer, zadnjič sem slišala neko mnenje in jaz moram reči, da se tudi jaz delim to mnenje, da v resnici to, kar je država naložila delodajalcem v plačilo, ne, v resnici bi ta znesek morala odšteti od tistega, kar jim je dala v korist. Ne. Torej, pomoč države za neko veliko podjetje je samo razlika med neplačanimi prispevki in plačanim kriznim dodatkom. Zdaj, sicer, ko sem spraševala na ministrstvo, se s tem nekako ne strinjajo, ampak če jaz gledam iz stališča podjetja, ne, pa težko razumem, da država meni kot podjetju naloži neko breme dodatno v teh kriznih časih, hkrati mi pa omeji sredstva, ki jih lahko pridobim iz teh državnih pomoči. Ne. Tako da jaz mislim, da tukaj se bo nekaj moglo razjasniti, nek kompromis sprejeti. Ne. Tudi ni razumljivo v resnici, da je država dvigala višino nadomestila, torej po zakonodaji, ki je bila obstoječa pred krizo, so bila nadomestila 80% plače delavca, če si ga poslal na čakanje, potem je država to dvigala na 100%, a ne, to, oziroma pri tistih, ki so na čakanju za višje sile, celo za 30% dvigala nadomestila, hkrati pa podala neke pogoje, pod katerim delodajalec lahko dobi to povrnjeno. A ne. Tukaj je zelo nerazumljivo, kako lahko država v resnici v teh časih, ko naj bi s tem zakonom pomagala gospodarstvu, dviga stroške delodajalcev, ki morda niso upravičeni do teh nadomestil. Ne. Nekaj vprašanj še imamo? Imamo, aha, super. Ja, če se doma zgodi nesreča, medtem ko je starš v službi, otrok pa sam doma, čigava je odgovornost? Zdaj, če je starš v službi, zdaj odgovornost zagotovo ni na delodajalcu. Tukaj zdaj jaz mislim naprej, a ne, da je bo vprašanje, če se doma zgodi, ko delaš od doma, zgodi nesreča. A ne. Zdaj, če je otrok sam doma, je starš odločil, da je ta, mislim, če je otrok mlajši od 5. razreda, ne, je pač starš sam odločil, da je tak otrok lahko sam doma, ker bi lahko sicer bil na čakanju zaradi višje sile. Starejši otrok, a ne, je pa, mislim, kot rečeno, to so neka splošna priporočila, da je starejši otrok od 12. leta oziroma od 5. razreda lahko sam doma, torej zagotovo ne more biti tukaj odgovornost delodajalca. Potem imamo, če so delavci na čakanju na delo doma in smo odprli trgovino s 4. in 5., ali moramo preklicati, da so na čakanju doma na delo, ali je to avtomatsko? Za maj ne bomo uveljavljali nadomestila.
Ne, mislim, jaz predlagam, da prekličete, torej, da javite od takrat naprej, da ste odprti. Hkrati pa ne bo nekih posledic, če za maj ne boste uveljavljali nadomestila. Jaz mislim, da tukaj v resnici država potem ne bi mogla reči, da ste kaj kršili, če za mesec maj ne uveljavljate teh nadomestil. Ker ta nadomestila ne, se uveljavljajo tako, da se oplači, knjiži te prihodke na določene konte na reku. A ne, to, in zdaj zato je tudi bil taka zamuda s temi rek obrazci, ker so mogli vsako postavko, ki bo nadomeščena oziroma povrnjena strani države, so mogli ločati. A ne, torej, ko boš pri plačah ti poročal konto, ne vem, 1001 za prispevke, ne, ki morajo biti povrnjene, tukaj se jaz res mislim, če sem se zmotila v številkah, me ne držati za besedo, ker nisem profesionalc na področju plače, ampak drugi konto je bil, če ti uveljavljaš povrnjene prispevke. Če si jih ti obračunal na stare konte, kot so bili pred uveljavitvom, pred spremembam, ti jih država ne bo povrnila. Torej, tistih prispevkov država ne bo plačala. Ti si mogel na točno določen konto poročati, da država zazna, da mora ona te prispevke povrniti. Ne? Torej, potem delavci so na čakanju, ne morejo priti na delo ali lahko zaposlimo novega delavca, čeprav sta dva delavca na čakanju. Tukaj ja ne predvidevam spet, da gre za delavce na čakanju zaradi višje sile in da absolutno, ne, tukaj tudi zakonodaja sicer ni jasna, ampak jaz menim, ne, po mojem mnenju država zagotovo ne bo mogla reči, da moji delavci ne smejo delati nadur, če imam jaz doma na čakanju delavce zaradi višje sile. Ne, ker tisti zaradi višje sile so doma zaradi svojih razlogov in ne zaradi razlogov na strani delodajalca. Torej, če imam jaz, ne vem, neko prehrambeno industrijo, ki ima v tem trenutku grozno velik obseg dela, ker ljudje toliko več kupujejo, ne, in so pri njemu, ne vem, je 5% delavcev doma, ker čuvajo otroke in ne morejo na delo, seveda lahko delodajalec zaposli nove ljudi v tem času in tudi v bistvu samo iz razloga nadomeščanja delavcev, ne, začasno odsotnih delavcev in tudi z svojimi delavci opravlja nadure. Tako da tukaj jaz v resnici menim, da bo država mogla biti razumna. Tudi, na primer, smo se pogovarjali z zavodom za zaposlovanje, tako ki sprejema vloge, a ne, ali bojo res tako strogo kaznovali, naprimer ta prejšnje vprašanje, kjer je bilo potrebno javiti, da je delavka prišla na delo. A ne? Lahko se zgodi, da včasih delodajalec, ne vem, 1000 zaposlenimi za koga spregleda, pozabi, ne vem, je bila kakšna nadur, mislim, seveda je bolje, da ne. Nihče nam ne bo mogel zdaj v tem trenutku zagotoviti, da tega ne bodo, a ne, tako strogo gledali, ampak po drugi strani imamo pa na trikrat, če moraš ti vračati trikratnik nekega zneska, je to kazen. In pač torej država v resnici tukaj hoče kaznovati prekrškarje. Prekršek lahko pa storiš samo z naklepom ali pa s hudo malomarnostjo. Ne? Torej, tukaj jaz mislim, da bojo mogli biti življenjski, da se kdaj tudi kakšna napaka zgodi, ne? In ne bojo mogli tako strogo gledati na te stvari. Potem imamo delavci, delajo od 4.5. To je v resnici, se pravi, glede trgovine, jaz pravim, če ne boste uveljavljali, jaz bi zdaj poslala kot neko obvestilo, da za maj ne boste uveljavljali, da ste odprli trgovino in da te delavci niso več na čakanju. Ne? Potem, ali bo potrebno vračati sredstva, če zaposlimo novega delavca, kot rečeno, če imate delavce na čakanju zaradi višje sile, potem ne, jaz ne verjamem, da bi to lahko kaznovali, ker a ne, imate dejansko pomankanje delovne sile, ker so delavci doma iz razlogov, ki jih je pač povzročila ta višja sila oziroma COVID-19. Ne? Morebiti veste, kam se vpišajo bolniške do 30 dni, ki jih sedaj krije zavod, enako kot refundacije, tako. Enako so kot refundacije do sedaj, le da jih je treba do septembra. A ne? Do septembra bo te refundacije treba zaključati, a ne? Ker zdaj, naprimer, če imate
v tem zdajšnjem času normalne refundacije lahko, ne vem, dalj časa uveljavljamo te refundacije za bolniške od prvega dne, pa kot vem, do septembra 30. Petra, če se ne motam, ne? Ok. Potem enako kot se pravi rek, vrsto nadomestila refundirana. Tako je, vi jih izplačate, potem pa refundirate enako kot ostale. To že imamo, ne vem, smo. Sem jaz zdajle majčken. Aha, 11 let, 6. razred. Lejte, jaz osebno bi se sklicevala na 5. razred. Torej, če jaz, na primer, imam kolegico, ki dela v bolnici, njim so celo rekli, da do 3. razreda. Torej, zdaj gre prva triada, gre v šolo, ostali otroci bi se morali čuvati sami. A ne? Torej, jaz menim, da bi tukaj bo država mogla zastaviti eno stališče in če bo rekla, do tam, kjer šola zagotavlja podaljšano bivanje, se meni zdi precej razumno. A ne? Torej, če tu, moj otrok tudi sicer nima varstva od 12. dalje, ko se mu zaključi šola, potem tudi v teh razmerah ne moramo reči, da, ne, da imam jaz pravico biti doma, ker je tudi sicer sam. Ko so poklicani vsi delavci, ki so na čakanju na delo doma, vsi delajo, ali lahko zaposlimo novega delavca? Absolutno, seveda. Ko so vsi delavci, ki so bili začasno odsotni iz poslovnih razlogov na delu, se absolutno lahko zaposluje. Ne? Evo, mislim, da smo zdaj prišli do konca z vprašanji, če smo slučajno kakšnega spustili? Še eno vprašanje. Kar? Ali dijakom, ki delajo, študirajo ob delu, pripada krizni dodatek, je bilo vprašanje. In sicer odgovor je ne. Krizni dodatek, do njega so upravičeni samo tisti delavci, ki so v rednem delovnem razmerju, torej na pogodbi o zaposlitvi in za katere delodajalec ima možnost, da uveljavlja tudi povračilo prispevkov za pokojninsko in invalidsko zavarovanje. Torej, ne študentom, ne dijakom ta pravica ne pripada iz naslova obveznosti delodajalca, lahko pa uveljavljajo tisto, kar jim pa je prinesel drugi korona zakon oziroma drugi paket korona zakona, kjer lahko uveljavljajo enkratni znesek pomoči torej dijakom in študentom. Ampak, če sem jaz tukaj prav razumela, če delajo in študirajo ob delu, torej, če so v rednem delovnem razmerju, jim pripada krizni dodatek, absolutno. Ne? Tako, če je, da je. Če so študentje in delajo kot študentsko delo, potem ne. Če pa so v rednem delovnem razmerju, vsem, ki so v rednem delovnem razmerju pri delodajalcu v Republiki Sloveniji, ta dodatek pripada, ne? Če seveda v predpostavki, da v tem času delajo. Kaj jim je potrebno plačati za maj? Ne vem pa, Tjaša sprašuje, kaj jim je potrebno izplačati za maj. Zdaj nisem prepričana. Aha, to je najbrž za tiste delavce, ja, ki delajo od 4. 5. Ja. Tukaj, jaz sem vas prej razumela, da za maj ne boste zahtevali nadomestil. Torej, potem jim je za maj potrebno izplačati redno plačo. Po njihovi redni obveznosti, lahko ne vem, če 1. maj je bil praznik, 2., 3., 4. so začeli. Torej, en dan praznika in ne, normalno tudi seveda krizni dodatek. Tako da to bi bilo izplačilo za maj, pri tem, pri čemer pač nadomestil ne bo. Ne? Imamo še kaj? Petra, si ti še kaj našla? Aha, ali se izplačilo štipendije smatra kot izredno plačilo in ni dovoljeno v letu 2020, da ne bi bilo sankcij? Jaz bi rekla, da ne. Absolutno ne, ker gre v bistvu tukaj gre plačila poslov, a ne, zdaj prepovedana so poslovne uspešnosti in nagrade poslovodstvu. A ne? Torej, novela A je v resnici
to zelo, mislim, odpravila tiste nejasnosti, ki so bile prej nekaterim po neki besedni razlagi že znane. Meni se je že od začetka zdelo, da te poslovne uspešnosti se ne morajo nanašati na delavce, ker ni bilo nobene logike za tem, ker so v resnici poslovne uspešnosti v nekaterih kolektivnih pogodbah dogovorjene kot delodajalčeva obveznost. Ne, ne moreš ti potem kazen vezati na nekaj, kar delodajalec po zakonu mora izplačati. Tako da ne, štipendija absolutno lahko. Aha, do 12 imamo še eno. Do 12 pomeni, da je v šoli jedel, ker pa bo doma, si bo sam kuhal. Lahko pride do nesreče s plinom. Zdaj, dejstvo je, da tukaj lahko pač v nedogled razglabljamo. Jaz mislim, da pač otrok lahko tudi sendvič poje, pa potem popoldne je s starši kosilo popoldne. Tako da tukaj jaz, mislim, je škoda, škoda nadaljevati, ker kot rečeno, to so neka priporočila strani države. Jaz mislim, da tukaj bomo mogli nekje potegniti črto. Razumem, da ni fino, da so otroci sami doma, absolutno se strinjam, tudi jaz imam punčko v četrtem razredu, ampak vem, da je že tako odrasla, da je dejansko lahko sama doma, tudi če je bolna, pa rečem, da ni tako hudo bolna, da se lahko normalno, sama, pač da je mečkam prehlajena, pa ne sme v šolo, jo tudi že lahko pustimo sami samo doma. Je že tako, otroci so v preteh letih že tako razumni, da mislim, da pač morajo navodila nekako spoštovati. Roko na srce, tudi sicer, naprimer v normalnih razmerah, ko nimamo te pravice, morajo biti sami otroci sami doma. Marsikateri, prijavljena, a imamo še kakšno smo? Aha, tako, enkratni krizni dodatek. To je tist enkratni dodatek, ki jim pripada s strani države. To pa jim pripada, Tako, jaz mislim, da smo zdaj že kar dodobra izčrpali vse informacije oziroma odgovorili na vsa vprašanja, ki smo jih dobili z vaše strani. Jaz bi na tej točki današnji spletni seminar zaključila. Zahvalila bi se vsem za udeležbo in za vsa postavljena vprašanja z vaše strani. Upam, da smo z današnjim seminarjem razjasnili še zadnje dileme, ki ste jih imeli v zvezi z prvim in drugim paketom korona zakona, odgovorili na konkretna vprašanja. Če bo pa se po seminarju pojavilo še kakšno dodatno vprašanje, smo pa seveda na voljo tudi za dodatna pojasnila. Tako da še enkrat. Ja, jaz bi mogoče sam to prekinila, Petra, še to, glede na to, da imamo čas, da ne bomo rekli, da smo prehiter končali, še to zadnje vprašanje, ali lahko, ko pričnejo ponovno delati, zaradi upada prihodka znižamo plačo. Plačo se seveda lahko zniža pač soglasno oziroma v sporazumu z delavci. Torej, tukaj enostransko, če bi šli v nižanje plač, enostransko bi mogli iti pa v odpovedi pogodb po zaposlitvi z ponudbo nove. Tako. Torej pa mislim, da je res zadnja točka današnjega srečanja. Tako da še enkrat hvala vsem udeležencem in pa lep pozdrav z moje strani. Ja, hvala. Lep dan.